Spoštovane gledalke, dragi gledalci, ljubiteljice in ljubitelji nogometa, prisrčen pozdrav iz sončne Vipavske doline v Majdovščini. Vsi bomo ogledali prijateljsko nogometno tekmo reprezentanc do 18. leta starosti. Veliko za ekipo Kijeva in sicer kar 8 let. Tule pa na pad Slovencu, malce dolga žoga, ampak kljub vsemu še vedno akcija. Podaja na drugo stran priložnosti gol! Ena proti nič, Slovenija vodi iz prvega napada. Lepa akcija Slovencov in vodilni zadetek. Italijani so bili izigrani iz prvega pravega slovenskega napada. To je bil strelec naših. Ja, to je desetica v naši izbrani vrsti, Almin Kurtović. Morebitno kratko podajo za Vinjata. Žoga v kazenski prostor, skok in mimo gola. Vse je torej pripravljeno, napeto pričakovanje. Ja, dobra podaja priložnost za Slovence, še enkrat in gol! Brez nezadovoljenega položaja in v polno številko 6, David Zec. Zec torej v polno, nogometaš Triglava, Italijani so bili še enkrat izigrani. Dobra poteza Slovencev v 15. minuti, torej Slovenija-Italija 2-0. Imajo zagotovo žogo več v svoji posesti. Toda Slovenci, ko jo odzamejo, so vendarle dovolj nevarni. Tu še ena akcija in vratnica! Tule napaka je sedaj priložil za Italijane. Rešena je bila tudi ta akcija, čeprav se je zgodila kar huda napaka. A visoka žoga gre v kazenski prostor, težave in ali je to celo avtogol? Napaka v naši izbrani vrsti. Kdo je torej strelec zadetka, morda gre tu za avtogol, mislim, da ja. Torej, nesporazum, ja, to je zelo šolska napaka slovenskih nogometašev in strelec je kapetan naše izbrane vrste. Nimamo seveda podatka, za koliko je podaljšal tale prvi polčas, ob prekinitvah Italijani pa v novem napadu sedaj. Podaja v sredino, nevarno in gol! Italijani so izenačili, velika napaka Slovencev ob tem poigravanju v obrambi, ko enostavno žoge niso uspeli spraviti in Rilind ni v okazi upolno za izenačenje. Ja, kar dišalo je pravzaprav po zadetku nekaj časa, ko so naši se poigravali žogo na svoji polovici, ko jo niso znali spraviti dlje nadaljevanje napada. Ja, tule pa utegne biti nevarno, ampak malce je ponagajala žoga Mateju Stoppi. Še enkrat ta nogometaš, Italijani so tu nevarni. Kombinacija in obramba, odlična obramba. Manolo Portanova je poskusil, ampak neuspešno. Italijani pa so se visoko postavili v zadnjo linijo. Poglejte, kako visoko. In tu leti žoga sedaj v kazenski prostor, priložnost za Slovence, strel in gol! Odličen strel, odlična akcija Slovencev, neuspešna offside zanka Italijanov in Aljaž Golja se veseli zadetka za 3-2. V 74. minuti je torej Slovenija spet v prednosti. Slovenija-Italija 3-2. A takole pa Italijani kombinirajo, ampak niso dovolj natančni pri podajah. Tu je Blanki v sredino, skok in gol, odličen zadetek Italijanov. Napaka v naši obrambi, mislim, da tudi vratar nekomu prazno in gola za izenačenje. Se veseli Felice D'Amico. Tule vendarle obetavno nadaljevanje akcije v prazen prostor, brez prepovedanega položaja, povratna žoga, priložnost za gol in obramba. Ja, še naprej kombinacije, to je Rico in konec tekme. Končan je torej dvoboj v Ajdovščini, prijateljska tekma, reprezentanc do 18. leta Slovenije.